To je kot rečeno, denarni hendikep za 3 do 14 letne slovenske kobile. Po posebnih propozicijah, z zaslužkom do 2000 evrov, distanca osnovna 2000 metrov, do 5000 evrov 2020 in nad 5000 evrov 2040 metrov. Koni se razvrčajo in štart je dan! Dirka je stekla. Spomnimo se, znova jedinica nekako ponovila tisto, kar se je dogodilo lansko leto, prav na tem hipodromu, prav v to vrstni dirki, ko je takole po štartu povedla in na to tudi na koncu zmagala. To je obenem tudi njena edina zmaga v karieri te šestletne kobile v navezi z Dolinšek Trontel Darjo. Torej, Dinica po 400 metrih, 350 metrih na čelni poziciji, na drugem mestu, Dabina, vendar Dabina v galopu. Da, torej Rika na čelni poziciji, popravljam, prav sem mislil. Po zunani strani pa se Riki že približuje Iza in Marko Slavič mlajši. Dobro se tam na tretji poziciji drži Mirabela in Jože Judeš. Na četrti poziciji Stela Novel, Rum Predžiga. Preboj na peto mesto za Joha V, Mirko Gregor, sicer pa Joha V s fantastičnim osebnim rekordom 1.14.9, nesporen favorit tudi te dirke. Ob izteku te ravnine je pred kasači še en krog. Dejali smo, da je to daljša distanca in ali se bo sedaj po zunani strani tam Iza in Marko Slavič mlajši odločil za napad. Vendar tem napadom tam parira tudi Rika in Janez Košak. Janez Košak je tisti, ki se je izvrstno znašel na štartu. Dinica je imela sicer nekaj težav, pa vendarle tam ujela tudi stik z ostalimi. Ni še prav nič odločenega. Izvrstno se tam drži Mirabela in Jože Judeš. Vidi se, da Mirabela ima moč. Bo sedaj imela manevrski prostor. In Johave po zunani strani kot ekspresni vlak. Dokiteva drugo in tretje vrčenega. In Johave se prebija na drugo mesto dejavcem. Njen osebni rekord 1.14.9. Govori o tem, da je to nesporen favorit te dirke. In Johave se prebija na čelno pozicijo. Konec je bilo šale za tandem Johave in Mirko Gregorc. Zadnji zavoj in sedaj ciljna ravnina. Izvrstno Mirabela na drugem mestu. Lahko še Mirabela kaj postori napram vodečemu paru. Sicer vztrajno zmanjšuje razliko, vendar se bo kot zgleda Mirabela tam zadovoljila z drugim mestom. Zmagovalka pa Joha V. Mirabela druga, Rika tretja, Dinica četrta. Tam pa peto mesto kot zgleda za Stelo Nobel in Izo.